Dinastija Celjskih je ena izmed najuspešnejših in najvplivnejših rodbin na Slovenskem. Svoj pohod so začeli kot žovneški gospodje, ki so bili po selitvi v mesto povzdignjeni v grofe Celjske. Moč so uspešno razširili na širše evropsko ozemlje, vrhunec slave pa dosegli v času vladavine Hermana II., ki je dinastijo pripeljal do naslova državnih knezov. Njegov sin, Friderik II., je aprila leta 1451 Celju podelil mestne pravice. V spomin na ta pomemben dogodek Celje 11. aprila praznuje svoj osrednji praznik. Moč so si Celjani pridobili predvsem z najemniško vojsko, trgovino in porokami. Dejanski vzpon pa se je začel po letu 1396, ko je Herman II. Celjski v bitki pri Nikopolju rešil življenje Sigizmundu Luksemburškemu, svojemu bodočemu zetu in kasnejšemu nemškemu cesarju. Rodbina Celjskih je višek dosegla z dodelitvijo knežjega naziva in razglasitvijo ozemlja za kneževino. Prizadevanja Hermanovega vnuka, Ulrika II., pa so na mesto nadaljnega vzpona prinesla celjski rodbini tragičen konec. Na svojem vojaškem pohodu leta 1456 je bil Ulrik II. Kot zadnji celjski knez zahrbtno umorjen. Posest Celjskih je tako v celoti prešla v roke Habsburžanov. Premišljene poroke so vse skozi zaznamovale celjsko dinastijo. Najpomembnejša je bila poroka Hermanove hčere Barbare s Sigizmundom Luksemburškim, bodočim nemškim cesarjem. Tako je Barbara postala češka in nemška kraljica. V nasprotju sestro pa se Friderik II. Ni oziral na politične interese svoje rodbine. Zaradi ljubezni do Veronike Deseniške naj bi ubil tedanjo soprogo Elizabeto Frankopansko in se na skrivaj poročil z Veroniko. Tako se tudi v zgodovino knežjega mesta zapiše zgodba o celjskem Romeu in Juliji. A Friderikov oče, Herman II. Celjski, je imel naposled dovolj sinove samovoljnosti. Veroniko je dal umoriti, Friderika pa zapreti v stolp na starem gradu Celje. Pod okriljem EU projektne skupine znotraj mestne občine Celje se je leta 2007 začel uresničevati projekt Celjski včeraj in jutri Stari grad. S pomočjo sredstev Evropske unije, ki jih je mestna občina Celje pridobila iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, pa je Stari grad lahko zasijal v novi podobi. Celje, tretje največje slovensko mesto, danes šteje 50 tisoč prebivalcev in je središče Savinjske regije. S svojimi idejami in znanjem se razvija na vseh področjih, hkrati pa ohranja podobo in šarm odprtega in prijaznega evropskega mesta. Pomemben nosilec razvoja mesta je ohranjanje in revitalizacija bogate kulturne dediščine, ki v prepletu z naravnimi danostmi in turizmom oblikuje turistično destinacijo Dežela Celjska. Danes obiskovalce Starega gradu prevzame premišljena prenova in estetska podoba, ki pomeni kakovosten preskok v ponudbi in dejavnostih gradu.
Večnamensko stopnišče z uprizoritvenim prostorom, turistična infrastruktura v Medzidju ter prenova Friderikovega stolpa s pohodno razgledno ploščadjo prispevajo k atraktivnosti gradu in omogočajo izvedbo mnogih dogodkov. Stari grad, veduta mesta Celje in ponos Celjanov, je ponovno zaživel in privlači širok krog obiskovalcev. Na turistični zemljevid Slovenije se uvršča kot priljubljena turistična, zgodovinska in rekreacijska točka, tako za Celjane kot za obiskovalce iz drugih krajev Slovenije in tujine. Veliki in majhni obiskovalci starega gradu lahko uživajo ali s pridihom preteklosti, s poznavanjem zgodovine na srednjeveških prireditvah, pojedinah, delavnicah ali s pridihom sedanjosti na koncertih, gledaliških igrah ali drugih prireditvah. Lahko se odločijo za poroko, osebno ali poslovno praznovanje v včerajšnjem ali današnjem slogu. Stari grad Celje je najbolj prepoznavna turistična točka v mestu. V prijetnem starem mestnem središču pa vsakega obiskovalca prevzame veličastnost Knežjega dvorca, ki v svoji notranjosti skriva izjemno ohranjeno rimsko cesto, vredno vsakega obiska. Na starem gradu se najde kaj za vsakogar.